Nekaj neverjetnega se je zgodilo, kar se v 5. sezoni oddaje ni. Da boste razumeli, dajmo pogledati se, kaj se je zgodilo kar nekaj mesecev nazaj. In moram reči, da sem na ta dogodek gledala kot, dajmo pogledati. Kako? Ta oddaja prenaša prav ta pravo stvar odprto. Se pravi, tu se bi rekel, definicija te energije, ki je parazaj, se pravi, je manifestacija nebes na zemlji. Se pravi, da je notranji svet človeka, da se počas manifestira. To je super! Skozi to oddajo. Dajmo še pogledati, če gre v redu. Aha. Ja, ta moment je samo na dolgi rok. Na dolgi rok, ja, bo pa... Jaz nič ne vem, kaj se dogaja, ampak... Zdaj se pravi, ja, če bo da... 6 mesecev je zelo kritičnih, 6 mesecev, če bo oddaja zdrava 6 mesecev, bo svetela, lahko pa v 6 mesecih pa zatone, se pravi, pa se pa ukinejo. To, kar je takrat povedal, toliko mesecev nazaj Robert Lauter, je bilo res. To se je v resnici res zgodilo in cela ekipa se je tega spomnila šele takrat, ko smo že reševali to situacijo. Torej, do novice ukinitve te oddaje je prišlo, do konca je prišlo in zdaj smo torej v procesu tega in upamo na tisto prihodnost razcveta, da vendarle ostanemo na televizijskih ekranih in še naprej širimo vse tisto, kar širimo že 5 sezon. Neverjetno! Robert Lauter je danes v naši družbi. Lepo pozdravljen, dobrodošel. Pozdrav. Hvala ti lepa. Kaj si me, neverjetno si me presenetil. Danes pa vendarle bova govorila o tem, nekateri ljudje, kot da bi se rodili pod nesrečno zvezdo. Zdi se, da jim gre vse v življenju narobe. Bi tako lahko rekli, da so rojeni pod nesrečno zvezdo oziroma da imajo neko težko karmo ali pa težko usodo kot takšno. Ali je to res? Res obstajajo takšni ljudje? Ali so sam pač tukaj depresivni, da so si to sami v glav naredili, pa v bistvu bilo bili čisto isto srečni, kot vsi ostali? Ja, po mojih izkušnjah se pravi, obstajajo, se pravi, ampak ne v takšnem številu, kot se predstavljajo. Se pravi, tudi jaz dostikrat skozi prakso svetujem pač človeku, če je poskušal vse, se pravi, druge kakšne metode samorazvoja, se pravi, ne vem, samodiscipline, kakšnikoli druge, se pravi, ali izboljšati stvari na vseh področjih, res trud, se pravi, če najde odgovora, se pravi, se zmeraj priporoča narediti divinacija. Divinacija. Ampak za začetek, kako ti preveriš s svojim znanjem, ki si ga nabiral po celem svetu, od Brazilije do Afrike in ne vem, kje še vse, kako ti preveriš, če je to res, a ima ta človek slabo usodo ali ne? Je to enostavno z life readingom. Defy Moritis, ki smo zadnjič predstavili, se pravi, life reading točno pokaže. Se pravi, se tudi energije, ki so noter, so malce, bi rekel, so razporejene v takem zaporedju, tudi energija, ki se manifestira, ni najbolj prijetna, se pravi, težka, se začuti. Tudi začuti in takrat se potem pogleda, kaj pa storiti, se pravi, da se to zdaj izravna, se pravi, da se usoda vrne, se pravi, na tiste, lahko, če je zelo slaba, da se novo vzpostavi, se pravi, malce sliši se nenavadno, ampak moja izkušnja je, kot da lahko tokom ene inkarnacije, kot da bi se ponovno rodil. Se pravi, to pa z posebno iniciacijo. Z iniciacijo, ki se določa, kakšna iniciacija, kakšnem obsegu, se pravi, lahko rabiš mogoče 2, 3, se pravi, ampak da se zamakne ta energijska struktura. Jaz predlagam, da stopiva tjale k pultu, kjer boš torej pokazal. O life readingu smo zadnjič že govorili, ljudje božji, upam, da tega niste zamudili, če ne imate posnetek na voljo, torej na YouTube kanalu, ampak v osnovi, če lahko torej ponoviva, life reading je kot nekako spoznavanje izvorne energije človeka s temi orodji, veščinami, željami ali kakorkoli, s katerimi je prišel na svet. Tako je, life reading se vtisne ta energija tukaj noter, v bistvu se vtisne bazična energija, temelj človeka, se pravi, v tej inkarnaciji, tekom tega življenja, se pravi, kako naj funkcionira, se pravi, glede na svojo profesijo, odnose, družino, se pravi, zdravje, okolje, se pravi, kaj je optimalno, v kakšnem
okolje, ki se ga mora vzpostaviti oziroma ga najde, da bo najbolj izrazil sebe, da bo ostal sam svoj. Se pravi, če smo prej rečemo in spiritualna tehnologija, šamanizem, govorijo, se pravi, spiritualna tehnologija, se pravi, pogledaš vase, tisti globlje izkušnje, jaz, kdo sem jaz, se pravi, šamanizem, telo osvobodiš, z IFA sistemom, se pravi, pa ti kreneš v ta svet in energije, v katerem so, se pravi, tebe začnejo obkrožati in ta pa sistem ti te pokaže, na kakšen način obvladati te energije, kako postati del, se pravi, aktiven del, močen, stabilen, se pravi, neodvisen in kar je najbolj pomembno, da tudi v fizični ravni ohraniš sebe. Da ohraniš sebe. Da ohraniš sebe, se pravi, glede na okolico, glede na družbo, se pravi, da si to, kar si, tudi v fizični realnosti. Kar se sliši tako zelo simpel, ne? Vse zato pa, da si to, kar si, se pa ja ne rabiš truditi. Ampak problem je, ker se sistem tukaj trudi, da nas naredi nekaj, kar mi nismo, ne? Pa pričakovanja družbe. Tako. Tukaj greš čist mimo pričakovanja sistema, začneš živeti izven sistema, se pravi, izven pričakovanj družbe. Se pravi, obkrožaš se ljudi, ki so na isti valovni dolžini, se pravi, ljudi, s katerih srečuješ, da si vesel, da jih srečaš, ne tisto, da jih moraš po nekakšnih zapovedih srečevati iz dneva v dan. Ali ne bo to v službi, doma, se pravi, tudi družinski člani, karkoli. Se pravi, kad ti enemu narediš life reading, se mu lahko korenito spremeni življenje? Lahko se mu korenito spremeni, lahko dobi, rečemo, točne usmeritve za naprej. Nekateri rabijo samo life reading, ne rabijo več, ne? Pravi, če nekdo če bi od otroštva, če bi vzgajan, tako se pravi, da je bil svoboden, neodvisen, da je najdel tisti smisel, se pravi, da je najdel profesijo, v kateri uživa, se pravi, z tega tudi zasluži, se pravi, za svoje preživetje, običajno ne rabi, se pravi, samo nekaj potrditev ali pa mogoče še kakšen za naprej, kakšen nasvet glede mogoče samorazvoja ali pa kakšne neke daljne prihodnosti. Drugače pa zadostuje, se pravi, life reading se aktiviraš, lahko bi rekel, ti prepoznaš, v redu je, vem, da sem v redu, zdaj sem pa 100%, da sem res v redu. Wow. In na temu life readingu ti lahko vidiš, aha, lej, tale ima pa težko karmo, ne, ima pa težko usodo, ima pa že v osnovi težke stvari in to torej je rešljivo. Če se to reši, a se to pa reši, ne vem, glede na to, da nekako sva v prepričanju, da je duša nesmrtna, ne, oziroma da potuje, ne, a to potem pomeni, da reši sam za to življenje zdaj, pa bo potem pokasirala v naslednjem še dvojno za to življenje, ali dejansko na dušni ravni jo toliko zrihta? Ja, to je pa čist individualno, ne. Se pravi, to za nekoga, se pravi, ki je, rekel, katerega duša je njegovo fizično telo, ki ne dojema druge, se pravi, in to je realnost za njega, ne, vse na tem nivoju, ne. Za nekoga, ki je pa bistveno, rečemo, da razreši določene stvari, se pravi, iz preteklih življenj, z bodočih življenj, paralelnih univerzumov, se pa ravno tako se odčita, se pravi, metoda, proces, ki je bil primeren. Naprimer, tudi, rečemo, tudi pri life readingu se odčita, se pravi, glavna energija, oriša, se pravi, energija te pomaga, da ti spomniš, pa kaj se priporoča, se pravi, ali nekaj z področja spiritualne tehnologije, šamanizma, se pravi, lahko, rečemo, post, naprimer, lahko da se drugemu terapeutu, uradna medicina, ne. Se pravi, tukaj bi bil dobro, uradna medicina, se pravi, tukaj deluje brez kakršnihkoli zadržkov, se pravi, nima nobenih, se pravi, deluje perfektno za določene stvari, se pravi, samo uradna medicina lahko razreši, se pravi, določene bolezni, težave, ne, se pravi. Ja, in ti to lahko vidiš? Ja, lahko se vidi, se pravi, vidi se, a je priporočljivo, se pravi, alternativa ali pa, rečemo, uradna medicina, ne. Moram reči, če povem še za, kar se bil primerov rakovih bolnikov, ne, je bilo zmeraj IFA, bil takoj kemoterapija, po kemoterapiji pa alternativne metode. Zanimivo, se pravi, res. Ampak hkrati pa ti, ki to dejansko delaš, ne smeš imeti svojega mnenja ali pa svojega prepričanja, ali pa moraš, ne, kar pri radiesteziji, ne, tudi pravijo, da moraš ti sebe dati stran, ali kako? Ja, to moraš biti, se pravi, to, da to lahko delaš, moraš biti čist distanciran, se pravi, čist moraš brez lastnih sodb, brez lastnih prepričanj, se pravi, moralnih, etičnih, no, vse se mora odstraniti tukaj, ne, se pravi, res samo, da se očita energija, to je njegovo življenje, se pravi, nima veze z mojim življenjem, se pravi, moje imam svoje, on ima svoje življenje, tako da. Kaj pa ljudje, ki niso zadovoljni v svoji službi, pa neki bi, pa ne vejo točno, kaj bi? Ja, to se pa life se odčita, se pravi, običajno gre že
v osnovi, rečemo, da je bila mogoče zgrešena že profesija, rečemo, kompletno izobraževanje, 90% je bilo, so šli, rečemo, odločili se nek poklic na podlagi staršev, okolice, se pravi, da je tukaj. In tukaj se pa vidi, kje so pa tisti talenti, se pravi, kje imaš tiste potencijale in se običajno potem tudi avtomatsko se začne človek nagibati v to smer. To ne pomeni zdaj, da bi jutri imel drugo službo, ampak lahko čez 10-15 let, se pravi, počasno njegov hobi preraste v poklic in potem se začne. Wow. Kaj pa pri recimo ženskah, ki imajo tudi težke izkušnje že, pa so kaj ločene, pa tak naprej, pa to, bi bilo tudi pol priporočljivo to za njih? Ja, se pravi, tukaj se lahko odščita, kar se tiče odnosov, se pravi, tukaj je polovično zmeraj, se pravi, če sta oba dva prijeta na divinac, pa se da pogledati, ne, se pravi, običajno je pa sam z ene strani pogledati, se pravi, ampak se pa da odščitati, se pravi, a je oseba, se pravi, primerna, se pravi, energijsko usklajena in kaj treba narediti, ne, mogoče sta, rečemo, kaj bi bilo primerno najbolj, ali da se včasih pride direktno, se pravi, ne, to je razhod, se pravi, treba zapustiti, se pravi, to osebno sta čist, rečemo, diametralno nasprotna v vseh pogledih, ne, a pa mogoče ima ta vsi kakšno težko energijo, mogoče malo temnejšo, se pravi, da se to odmakne. Lahko pa se pogleda, se pravi, mogoče je včasih dosti primeroma takih, ker partnerska zveza pa ženska zaradi vzorcev lastnih, se pravi, ni dosti močna, ne, v bistvu, če ona ujača, postane močnejša, se on tudi spremeni, pa sta oba dva srečna, se pravi, tle vsak odnos je unikaten, tako kot je posameznik, tako da se vsega se treba lotati, se pravi, unikatno, se pravi, torej, posebej. ni izgovorov v življenju, v tem smislu, da rečeš, jaz imam pa slabo usodo, meni se pa slabe stvari dogajajo, zdaj sem pa jaz bogi in bom cel življenje bogi in moram pač to slabo karmo odživeti. Ja, ne, če imaš, se pravi, kjer je volja, da človek dobi odgovor na vsako svoje vprašanje, kjerkoli, se pravi, kjerkoli si ga resnično zastavi, pa ga resnično želi razrešiti, ne, tako da rečemo, ali kakšne druge metode lahko te pa pripelje, se pravi, življenje do life readinga. Če imaš resnično voljo, se pravi, da nimaš to, rečemo, bolj uporabljaš za to, da vplivaš na druge, da se ukvarjajo s tabo. Wow, izjemno. Te iniciacije, ne? Iniciacija je ena taka beseda, ki ljudem spodbudi domišljijo. Ja. Kakšne so te iniciacije, pa deviacije, a to je eno in isto ni, ne? Ne, divinacija se odčita energija, iniciacija je pa povezava z energijami. Se pravi, to je dosti široko pojam, ampak v osnovi je to stvar zelo enostavna, ne. Se pravi, smatra se, da je človek kot mikrokozmos, ima vse energije, ki so v makrokozmosu. Se pravi, vse energije so v tebi. Se pravi, iniciacija nikoli ni, da boš ti neko energijo pripeljal, pa zdaj boš vtisnil človeka. Ampak se z iniciacijo ti pribudiš to energijo v človeku, in ker je po vsaki iniciaciji dobiš predmet, se pravi, vsa energija je prisotna, se pravi, fizično, se pravi, običajno več malo šu, ali običajno je noter kamen, se pravi, par elementov, lesa, karkoli, in ta energija je noter vtisnjena. Se pravi, ta energijo imaš ti doma in zelo operiraš. In ves čas, se pravi, te tudi spominja to, da sebe spuščaš v to fizično realnost, da si povezan s tem svetom. A pridejo ljudje k tebi zaradi takih tudi vprašanj, ker zakva pa mene rama boli? Tisto pa bolj poredko, se pravi, tako da kaj nimam, se pravi, je pa, da se pa odkriti, se pa vzrok bolezni, ne. Vzrok, se pravi, tiste poškodbe, ne, tisto vemo, da mogoče lahko, če se ponavlja nekaj, ne, da imaš, ne vem, ne vem, vsake 2 meseca, da imaš polomljene končine ali pa karkoli, ali pa rečemo, da se rak ponavlja, rečemo večkrat pozdravljen, pa se javlja, pogledaš vzrok, ne, najde se vzrok, se pravi, z divinacijo, točno odkje izvira, ne, se najde, odkje je bilo, se pravi, mogoče služba, partnerski odnos, lahko je po genetski liniji, podedvano, se pravi, vzrokov je lahko več, ampak se pa točno odčita, odkje izhaja in kaj narediti, da se to odpravi. Kaj narediti, to je najbolj bistveno, ja. Ampak kaj pa, če recimo, ne, zdaj, če vemo, da je vzrok v službi, pač deli nekaj na tem, da bo druga služba, pa da se bo karkoli spremenilo. Kaj pa, če ugotoviš, da je nekaj genetsko ali pa nekaj dejansko od prednikov, lahko se tudi to ureja? Ja, to se bo ureja, to je običajno s povezavo s predniki, energijo umrlih krvnih prednikov ali pa določeni procesi ali pa z iniciacijami tudi, ne. Lahko je pa tudi enostavno, lahko samo, če se odkrije, se pravi, tudi s šamanskimi procesi ali pa kakšnikoli drugi procesi, lahko tudi alternativno, lahko pa tudi uradna medicina, ne. Se pravi, spektar rešitev je ogromno, ampak z divinacijo, se pravi, je pot krajša, na najhitrejši, optimalni način najdeš tisto rešitev. No, bližnjice imamo pa v sodobnem svetu tako zelo radi. Ampak vse glih, ti dejansko nisi zdravilec,
da bi zdravo ljudi, ti jim dejansko pokažeš pot. Tako, tu z divinacijo se dejansko, rečemo, mene je bilo, rekel, zelo, da mi rekel, nikoli nisem mislil, da bom delal to kot babalao. Ker jaz sem rečel, spiritualno tehnologijo se ti, rečemo, distanciraš od človeka, se pravi, on ima, pove svoje probleme, ok, imam proces, ti gledaš sam vase. Ja. Šamanizem, se pravi, greš ta skupaj, rečemo, grem skupaj s klienta, se pravi, tukaj si pa distanciran. In mene je bilo tudi, se pravi, to je bilo šokantno, ker jaz sem prej že to let delal, se pravi, te druge procese, ne. Ker nikoli nisem hotel nikomu reči, ti pa zdaj to naredi, ne. In tle pa vrže cek in mi sam to moš narediti. Tako da sem bil presenečen nad sabo, tudi se pravi, bilo res. Ja. In vidiš potem, pa na podlagi prakse, se pravi, sem rekel, malo manj kot 2000 life readingov, 500 iniciacij IKOF-a, 300 jami, se pravi, 60 iniciranih imam babalao NIF, se pravi, da lahko dela tako kot jaz po celem svetu, pa dobiš, se pravi, imaš že to na podlagi teh izkušenj, pa potem pa veš, da stvar funkcionira, no? Se pravi, da je res, in da raba čas, rečemo, da se to prenese, ne? Ker je toliko drugačno, toliko bolj globi, hitrejš gre v tiste vzroke problema, da bo trajal nekaj časa. Wow. Telesni stražar si bil ti v osnovi, ne? Ja, to je bilo. Od telesnega stražarja do babalao. Ja. Zanimiva pot, zanimiva pot. Zanimiva, ja. Definitivno zanimiva pot. Kakšen je pa tvoj pogled dejansko, ti imaš res tukaj znanja in res očitno življenjsko pot, zaradi tega, ker so ti znanja predali zelo zanimivi ljudje, do katerih si prišel dejansko po samih naključjih, ne? Danes pa se mi zdi, da gre kakšen tak mal na vikend tečaj, pa pol je pa že on kar, pa da haljo gor, pa, ne? Ja, se pravi, tukaj je, to iniciacija je kratek čas poteka, ampak potem se en let se tako imenovano imaš to v pripravniško dobo, kjer je avo, se reče temu, se pravi. Ja, pri tebi je to drugače šlo, ne? Ja, se pravi, pri meni je šlo, ampak isto je bilo, isto si mogel se sam, se pravi, sam se moraš angažirati, ne, se pravi, tukaj in je, predvsem to, važno je praksa, se pravi, to izkušnje, se pravi, fasi s tem se lahko učiš edino iz prakse, se pravi, iz dela z ljudmi, iz divinacij, se pravi, stotine, tisoče divinacij, se pravi, vsaka divinacija, vsak life reading tep akumulira, to ostane v tebi to znanje noter, ne, se pravi, no, je res eno tako in tudi ga ne moreš zapisati, se pravi, se prenaša, se pravi, prek energije in ker se prilagaja času in prostoru, ne, se pravi, danes ta situacija, ker imamo zdaj, ta svet je, če me čist, že pred 20 leti bil čist drugačen, se pravi, ta porast, se pravi, te mobilne telefonije, medicine, se pravi, tehnika, tehnologija se tako razvija, se pravi, da je danes popolnoma nemogoče delati tako kot včasih. Kaj še letam včasih je bilo pred 1000 leti, ne, se pravi, tako da je. Se pravi, ta sistem je, tekom teh izkušenj pa prilagojen čist sedanjemu času in prostoru, sodobnemu človeku, ne. Kar je bistvenega pomena, ne? Tako. Kljub temu, da še vedno ne rabiš vtičnice, da ga priključiš, ne, tele svoje napravco. Tako. Ok, sam še tole vprašanje imam, sorry, res me zanima. Kaj je to za en prah gor? To je pa irosun, to je pa zdrobljeno afriško drevo. V bistvu je termitnjak, kar je izločil termiti, se pravi, in ta ima absorpcijsko energijsko moč, ima izredno, tako da energija, ki je tukaj noter, se pravi, se čuti, je prisotna. Aha, dejansko lahko. Se pravi, določene stvari, se pravi, morajo biti originalne, so originalne z Afrike, vse ostalo, se pravi, je prilagojeno, se pravi, v življenju in delu, pa se pravi, tukaj v Sloveniji, v Evropi. Tako. Najlepša hvala za vse, kar si podal in ne glede na to, kakšna je vaša usoda, mislim, da je veliko lažje, če spoznaš, kdo dejansko si, pa potem kreiraš nekaj lepega. Veliko lažje. Ja, hvala. Pristopimo, noge postavimo sporedne. Zgrabimo okroglo. Na eno stran se lahko vdihne, na drugo izdihne.